najprej bi seveda rekel, da se, smo se kar relativno hitro odzvali na povabilo župana. Dejanska problematika tega mejnega prehoda in ne samo tega, torej vseh mejnih prehodov v tem času korone, bilo kar, bi rekel, precej izpostavljeno. Jaz verjamem, da bo na današnji seji, dopisni seji vlada sprejela odlok, s katerim bomo s 15. junijem, torej s ponedeljkom, odprli tudi malo mejne prehode, ker bo na nek način sprostil vsaj ta lokalni promet oziroma prehajanje dvolastnikov. Po drugi strani smo se kar nekaj časa pogovarjali tudi o možnih rešitvah tega mejnega prehoda. Tukaj moram reči, da strani ministrstva za notranje zadeve nimamo kaj dosti narediti. Kot si vidite sami, je nekako sama infrastruktura mejnega prehoda zadostna, dovolj velika. Bomo pa poskušali na organizacijski plati, torej predvsem v dogovoru z hrvaškimi varnostnimi organi, vzpostaviti to, da bi oni ob špicah oziroma v tistih kritičnih urah pojačali svoje moštvo, ker bi v bistvu posledično pomenilo, da bodo kolone na naši strani manjše. Izpostavil bi še eno stvar, za katero moram reči, da se že kar vnaprej zapolivam tudi ministrstvo za infrastrukturo, ki je pa precej vezana seveda tudi na nas, torej na policijo. To pa je prevoz kamionov preko Vahte oziroma preko Gorjancev. Verjamem, da bo ministrstvo za infrastrukturo naredilo napor in morda našlo rešitev tudi v to smer, ki je na nekaterih mejnih prehodih že uveljavljena, torej da se prevoz oziroma promet kamionov na tej cesti Novo mesto Metlika omeji oziroma da se ne dopusti vožnja vsem večjim kamionom.